super. Ah, kakšna super dogodivščina. Jaz se še nikoli nisem tako zabaval kot zdaj. Ja. Ja, vi sploh ne veste, o čem govorim. Govorim o grajskem pobegu. Ja. To je dogodivščina, pri kateri odkrivamo skrite kotičke gradu in obudimo zmaja. In s pustolovko sva rekla, da to dogodivščino pa morava preizkusiti. In sva se noro zabavala. Ah, super. Ja, ja. Pa rekli so tudi, da sva dosegla najboljši čas in to v infocentru so nama povedali. Ja, no, pa si to je normalno, ne? Saj konec konca sem bil jaz strokovni, znanstveno, profesorsko, zmojslovni svetovalec. A kdo naj ostane med nami? Moram vam pa zaupati skrivnost. Nisem jaz edini, ki pozna vso zmojslovje. Moj dobri prijatelj, dr. Marko Frelih, prav tako ve veliko o zmajih. Skoraj toliko kot jaz. In on pride čez 2 dni na naš grad in bo z nami delil svoje znanje. Ja, tako da vabljeni vsi, ki vas zanima svet zmajev, da se ne pridružite na prvem predavanju o zmajih. In govora bo o zmajih na slovenskem in tudi o njihovem izročilju. Zagotovo bo super. Pridite. Bruzak sul. Pa pa. Še dobro, da sem se prav čas umaknil. Od kje pa to prišlo? Mogoče mi je pa moja sestra spet hotla malce ponagajati. Pa pustimo to. Dragi mladi zmajslovci, mi kot dogovorjeno se vidimo to soboto na veliki pustolovščini v okviru šole zmajslovja. In veste kaj? Dobro se pripravite, ker se boste zabavili. Bruzak sul, ste moram pa res iti. Pa pa.